Pleši z nami je hitra in poskočna pesmica. V skupini izberete nekoga, ki bo ježek, nekoga, ki bo medvedek, polžek in pajek. Naloga vsakega je, da si izmisli svoj ples. Najprej se naučimo osnovne korake. Stopimo narazen, roke damo v zrak in zaplešemo. Potem skočimo skupaj in poskočimo trikrat v zrak, prav tako kot govori pesmica. En, dva, tri. Pokličemo k druge k plesu, dajmo, dajmo, zdaj vsi in potem se nam zvrti. Se sprehodimo lepo v krogu. Nato stopimo korak v desno, priključimo z levo in zaploskamo. Pa še v levo, priključimo z desno in zaploskamo. Zavrtimo se v eno smer, naredimo tlesk in v drugo smer naredimo tlesk. Nato stopimo korak v desno, priključimo z levo, pa še v levo, priključimo z desno, ponovimo še enkrat v desno, pa še enkrat v levo. Sedaj malce bolj poskočno in dodamo še plosk z rokami. En, dva, tri, štiri, pet, šest in sedem, osem. Sledi še obrat v desno, tlesk z rokami in obrat v levo, tlesk z rokami. Sedaj bomo povabili medveda na ples. Pokažemo z roko na njega, da naj razloži, kako zapleše. Pokažemo še na glavo in se naslonimo. Takrat pa medved zapleše z glavo. Ni nujno, da zaplešete tako, važno je, da si svoje korake izmislite sami. K plesu povabimo tudi polža, da naj nam pokaže, kako zapleše polžek s hišico. Sledi ponovno osnovna slika plesa, nato pa ponovno povabimo k plesu ježka, povabimo ga, da naj pokaže, kako zapleše ježek z nogico. In nazadnje k plesu povabimo še pajka, povabimo ga, naj nam pokaže, kako zapleše pajek z ritkico. Tako, naučili smo se osnovne slike, povabili vse živali k plesu, sedaj pa začnimo. Trikrat zrak, dajmo, dajmo, zdaj vsi.
uživata.